Hvaležno pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Ne vem, kdaj ste na zadnje prebrali kakšno dobro knjigo. Verjamem pa, da se že zavedate dejstva, da kakšna knjiga ti lahko res korenito spremeni življenje in tudi sam pogled na življenje. O takih knjigah zelo, zelo radi govorimo. In v slovenskem prostoru, kar se knjig tiče, vsekakor eno tako prav posebno prelomnico predstavlja knjiga Psi. Zdaj, to knjigo je prebralo res že ogromno, ogromno ljudi. In vsi tisti, ki je še niste, prav gotovo ste že za njo slišali. No, govorili bomo danes o njej, o njenem nastanku, o tem, zakaj je posebna in o čem se razlikuje od ostalih knjig, pa tudi kdo jo bere. A ste vi tisti, ki jo berete, ali ona bere vas? Kakorkoli v svoji družbi pozdravljam Bojan Maroševič v naši družbi, dramski igralec in pa sicer vidva sta imela z avtorjem, torej z Erosom, te knjige, te mojstrovine sta imela tudi tesen odnos, kaj ne da? Ja, najprej lep pozdrav vam in vsem gledalkam in gledalcem vaše oddaje. Res je, kar ste rekli, ja, desetletja so naju družile različne stvari. Tesno znanstvo je preraslo v še bolj tesno prijateljstvo. Po naključju, ki pa ni naključje, to takoj omenjam, glede na to, da se v sami knjigi Psi, Erosovi knjigi, to neštetokrat omenja. Zgodilo se je tako, da sem ga spoznal še v času, ko je bil sam dijak na gimnaziji v Mariboru. Jaz sem pa opravljal funkcijo selektorja gledališkega, on je režiral namreč eno gledališko predstavo, ki je izstopala. Po tistem, kar sem do takrat, ko sem njegovo predstavo, gre za Igojeve nesrečnike, sem gledal predstavo in sem videl, kakšen koncept, pa ena dramaturgija spremenjena, eno novo videnje tega svetovno znanega dramskega teksta oziroma teksta, ki je tudi dramatiziran. In me je zanimalo, kdo je avtor. Avtor režije, dramaturgije in tako sem spoznal Erosa, Igorja Kendo in me je fasciniral njegov pogled na gledališko ustvarjanje, na gledališke zakonitosti, kakršne si je sam zastavil v svojih razmišljanjih in v svojih hotenjih. To je bil prvi najin stik. In ker sem sam gledališčnik, je logično, da sem ga zelo hitro poiskal in ga povabil na kavo, ki sva jo do konca, dokler sva to lahko počela, pila in je ta najina kava postala že ritualna kava. In sem se začel z njim pogovarjati oziroma sva se pogovarjala o gledališki umetnosti, o literaturi nasploh, o znanosti, ker je bil strahotno doma. To je nekaj neverjetnega. Najbolj neverjetno, kar sem brala v tej zgodbi, pa je to, da se je pravzaprav začela s sanjami. Pa ne s sanjami kot vizijo, jaz bi pa napisal neko knjigo, ampak s sanjami kot tistimi stvarmi, predvsem nerazumljivimi in neraziskanimi, ki se nam dogajajo po noči. A ni to fascinantno? Imaš neke sanje in s temi sanjami se zmanifestira, zrealizira in potem spremeni življenje toliko ljudi. Res je to, ja. To knjigo je Eros kot avtor knjige. Moram pa tudi še to povedati, da on sploh ni avtor knjige. To je zelo pomembna stvar. O tem bi, če boste dovolili, bom kasneje povedal, zakaj govorimo o tem, da ni avtor. Čeprav ljudje, ki poznajo knjigo, vejo, da gre za Erosa. Zgodile so se njegove sanje 25. decembra leta 2007. Mogoče bo kdo od gledalcev oziroma poslušalcev tudi pomislil, ah, to je že nekaj, da se nekaj malo mistificira in tako naprej. Niti slučajno. Sanje so se mu dejansko zgodile in v sanjah je vse možno, ne? V sanjah lahko lebdimo v zraku, dihamo pod vodo. Čas je irelevanten v sanjah, zato je njemu uspelo sanjati vseh 777 strani, kolikor knjiga obsega. Eros tak, kakršen je bil, govorim bil zato, ker ga žal ni več, se je zbudil sredi noči in tako mu je prišlo na misel to, da ljudje zelo hitro sanje pozabimo. Aha, to je pa res. Zelo hitro. In je vstal in si v alinejah zabeležil neke najbolj pomembne, po njegovo takrat, najbolj pomembne stvari, ki so ostale, zapisane
In te alineje so mu bile okostje za nastajanje knjige. Kajti v sanjah, glede na to, da je knjigo sanjal, je sanjal tudi to, da je poklican, v navednicah poklican, da sam napiše to knjigo. V sanjah je knjigo videl, vidi sebe, ko spi in ko se zbudi, je na njegovi dlani knjiga. V takšni podobi, kakršno poznamo danes. Podoba knjige Psi je vsekakor takšna, ki jo človek težko pozabi. Enkrat jo vidiš in si jo zapomniš. In tudi, ko jo opazujem na knjižnih policah v knjižnicah, pa tudi na svoji doma, moram reči, da prav zares zelo, zelo, zelo izstopa. In to je podoba iz sanj. Iz sanj. In meni je razlagal, ko je začela knjiga nastajati, ko jo je še zapisoval, poudarjam, zapisoval, ne pisal, da bo knjiga imela takšno podobo, kakršno je videl v sanjah, ali pa knjige ne bo. Namreč na knjigi na platnicah ni nobenega napisa, še najmanj avtor. Ne? In to so mnogi tudi očitali Erosu, zakaj ni napisan avtor nikjer, oziroma se predstavlja kot Eros. Tudi to je sanjal, da je Eros zapisovalec knjige, zato samega sebe imenuje Eros. In verjetno je to tudi eden izmed razlogov, zakaj se ni podpisal kot avtor. Govorila sva, da je knjigo zapisoval in to je bil trn v peti marsikoga, ki je knjige tudi ocenjeval v smislu, da gre za marketinško potezo. Ja. Ampak zgodba je drugačna. Sploh ne gre za marketinško potezo. Oziroma ljudje so sami naredili marketing s tem, ko so dvomili, pa ko so napletali razne pravljice okrog te skrivnosti, ki pa ni skrivnost. Veste, moram še to povedati, imel sem ta dobesedno privilegij kot njegov prijatelj, kot človek, ki mu je zaupal, za katerega je vedel, da kar precej literature pozna, na vse zadnje se ukvarjam s poklicem, ki je tesno povezan z literaturo, dal mi je v branje še sveže napisane strani. Wow. Bil sem prvi človek, ki se je seznanjal z njegovim, zdaj bom uporabil izraz, ki je mogoče za nekoga bogokleten, z njegovim umotvorom. To čast sem imel. In ko je knjiga izšla v takšni podobi, kakršno poznamo danes, mi jo je s posvetilom poklonil in takrat sem si šele prvič drznil ga vprašati direktno in sem rekel, Eros, povej mi, kot prijatelju, kot človeku, ki je imel to možnost, da je že vse prebral, kar si zapisal. In me je takoj popravil, rekel, zelo dobro si rekel, zapisal. In sem ga vprašal, zakaj. In mi je odkril. Je rekel, dva vzroka sta, zakaj nisem jaz kot Igor Kenda napisan v knjigi oziroma zapisan. In je rekel, prvi vzrok je v tem, da knjigi nisem dorasel. Je rekel, čakaj, lepo te prosim, ti si napisal knjigo, pa ji nisi dorasel. Je rekel, ne, ravno v tem je problem. Drugi vzrok, knjigo je pisalo življenje, jaz sem jo samo zapisoval. In dejansko je knjiga na ta način nastajala. Kaj to pomeni, če dovolite, da je življenje pisalo knjigo? Vsi dogodki, vse osebe v vseh 12 svetovih, ne poglavjih, ampak svetovih, kot jih imenuje Eros, so resnične osebe, resnični dogodki. Edino, kar si je dovolil, malenkostno spremembo, da je kronološko nekatere dogodke prej zapisal ali pa malce kasneje. Enostavno zato, da je lahko vlekel to svojo znamenito rdečo nitko, ki se vleče skozi vseh 12 svetov. To je pa ta njegova senzacionalna psihološka teorija, rej, racijo, emocijo, instinkt. In potem sva že pri tem vprašanju, kdo bere to knjigo, ali ona tebe ali ti njo? Tudi to, zelo, zelo lepo ste to vprašali. Berejo jo lahko vsi. Zame osebno je genialnost te knjige tudi v tem, da jo lahko bere 10-letni otrok ali pa 3-kratni doktor znanosti. To je zelo pomembno. Oba dva jo bosta razumela. Ampak oba dva bosta razumela tiste stvari, ki jih njuni razumi želijo izčrpati. Oziroma potegniti vase. Skratka,
Knjiga je razumljiva vsakomur, berejo jo lahko vsi in vaša ugotovitev, ki mi je zelo všeč, da knjiga bere bralca, ne da bralec bere knjigo. O tem na vse zadnjem piše na 47. strani. Na 47. strani je en odstavek, kjer Eros opozarja bralca, da bo mogoče bralec začel spoznavati Erosa kot eno malce narcisoidno, samovšečno osebnost, ki soli pamet bralcu, zato da bi ga pač pritegnil na svoj način. Zanimivo pri tej knjigi je, da zelo hitro bralec ugotovi, da to niti slučajno ni res in do konca knjige sploh absolutno pozabi, da je nekoč ob začetku branja knjige Psi sploh pomislil na to, da je mogoče narcisoiden oziroma samovšečen Eros. Na 40. strani pa pes, s katerim se sreča v sanjah, pes, ki pooseblja človeštvo, ki pooseblja življenje, ljubezen, resnico, govori Erosu, mu daje napotke, naj bo v zapisovanju knjige, v nadaljevanju zapisovanja knjige, pozoren na števila. 3, 4, 7, 12, 13 in 21. Zakaj so te številke pomembne? Vsi stavki na 777 straneh, ki direktno govorijo o življenju, so napisani izključno v takem številu besed, kot smo jih omenili. Torej 3, 4, 7, 12, 13, 21. Noben stavek nima drugega števila besed. To je pa prav gotovo izjemno. Veliko krat smo že govorili o tem, da pravzaprav odnosi, ki jih imamo s svetom, z ljudmi in z vsemi ostalimi, da je to na nek način ogledalo. Tudi knjiga Psi deluje kot ogledalo, se pravi nek odsev, kjer vidimo samega sebe, takšni kot smo, v svojem jedru, povsem razgaljeni. Ja, glejte, milijone knjig na svetu je napisanih, ki bi jih lahko imeli za ogledalo samega sebe oziroma človeka. Ta knjiga je pa izrazito napisana v tem smislu, da je ogledalo posameznika. Knjiga človeka, ki se ne bi mogel najti v tej knjigi, in ta knjiga ima 777 ogledal. Vsaka stran ima ogledalo, je pa ena stvar. Ta ogledala lahko zaznavamo takrat, kadar smo pripravljeni sprejeti samega sebe. To je pa velika korajža. Priznati samemu sebi določene napake, zavedati se določenih kvalitet, pozitivnih kvalitet in priznati si, da te knjiga bere na ta način, da odkriva določene stvari, o katerih sami, dokler nismo začeli brati knjigo Psi, nikdar v življenju še nismo pomislili. Knjiga je tako enostavna in tako iskrena, da je ravno v tej iskrenosti in enostavnosti njena največja veličina. Ampak marsikdo se ustraši knjige po številu strani in tukaj jih je 777. Ja, res je. Je to knjiga, ki se bere od prve do zadnje strani ali jo lahko uporabljamo kot življenjski pripomoček, orodje? V tem smislu, da vsak dan preberemo nekaj ali pa vsak mesec pogledamo kakšno stvar. Kakšna so tukaj navodila recimo za branje? Ker obširna je, marsikdo se jo lahko ustraši. Zelo pravilna ugotovitev. In pri tem sem dobil takoj asociacijo. Mnogi prav zaradi števila strani knjige niso prebrali, ker se ustrašijo tega števila strani. So pa to ljudje, ki si pa drznejo kritizirati knjigo. Ta knjiga je bralstvo razdelila na dve ekstremni strani. Na eno, ki daje knjigo v nič, pri teh, ki dajajo knjigo v nič, jih je 99,9% takih, ki knjige niso prebrali. Kajti, pokažite mi mazohista, ki bo prebral 777 strani, zato da bo ugotovil, da knjiga ni vredna branja. Avtomatično vemo, da knjige ni prebral. Druga stran, ki je pa mnogo številčnejša od te, ki knjigo negira na kakršenkoli način,
So pa tisti ljudje oziroma bravci, ki knjigo postavljajo dobesedno na piedestal, ker si brez dvoma, ne samo po mojem mnenju, tudi po mnenju mnogo večjih strokovnjakov od mene, to zasluži. Ko smo ravno pri strokovnjakih, so kdaj prebrali, pogledali, komentirali to knjigo in to mojstrovino, ko je nastala, kajti vemo, da stvari, ko se dogajajo v sanjah, vse je mogoče in tudi takšne stvari, ki jih človeški razum morda v tem realnem življenju, če mu rečemo pod navednicam, ne more doseči. So kdaj pogledali? Ne vem, a berete moje misli oziroma moje želje, kaj bi se mi zdelo v tem najnem omejenem času povedati. Če bi Eros zapisal knjigo v srednjem veku, verjemite mi, da bi zgorel na grmadi. In Slovenci ne bi bili Slovenci, če ne bi nekateri doktori z različnih znanstvenih področij prebrali knjigo, sedli za okroglo mizo in družno so ugotovili, veste kaj, da je zaradi znanj, ki jih ta knjiga obsega, tukaj enormna znanja so v tej knjigi, da je nemogoče, da bi en sam človek napisal tako knjigo. Pa jo je. Moram reči, da so zmeraj zanimive ravno tiste stvari, ko znanost reče, ne, ni mogoče, pa vendarle obstaja. In ta knjiga obstaja zdaj že kar nekaj časa. Katero leto je bilo tisto prelomno? Kdaj je ozrla luč sveta? Luč sveta je ozrla 7. leta 2010. Znova sva pri tej simboliki številk in vsega ostalega. Niti ne gre za simboliko številk. Je pa res, da se ta sedmica mnogokrat pojavlja v različnih kombinacijah in spet so okoli te sedmice ljudje začeli, ker niso razumeli, zakaj sedmice in se niso niti poglabljali, da bi prišli do dna tej skrivnosti, spet v navednicah. Ampak ker je sedmica največkrat omenjeno število, je omenjeno preprosto zato, ker je tesno povezano tudi z življenjem Erosovim. Rojen je 7.7. Ob rojstvu je meril 49 cm, kar znese 7x7 je 49. In celo življenje so ga sedmice spremljale na takšen ali na drugačen način. Izjemno, zelo zanimivo. Mnogo je torej, takole, ko razmišljam, ko berem, ko preučujem vse te stvari, kaj ne obstaja drugega izraza, ki bi poimenoval to knjigo, se mi zdi, da je kar malce premalo, da rečemo tej knjigi knjiga. Enkrat, kmalu po rojstvu knjige, sem imel kratek intervju za eno televizijo v Mariboru in me je novinarka, ki je prebrala knjigo, presenetla v eter sva šla takrat, z vprašanjem, ko mi je postavila vprašanje in rekla, kako bi pa žanrsko opredelili to knjigo. In sem mi priznal, direktno v kamero sem rekel, ups, zdaj ste me pa našli. Po nekaj sekundah se mi je pa prižgala lučka in sem si izmislil izraz, ki se je pa krasno prijel že do danes, to vidim po Facebooku, glede na to, da nam tehnologija to omogoča. Rekel sem takole, ta knjiga bo prej ali slej prišla tudi v knjižnice, knjigarne. Vemo, da v knjižnicah imajo knjige svoje police. Tam je psihologija, tam je beletristika, tam je poezija in tako naprej. Ta knjiga bi si zaslužila polico, na kateri bi bila ta knjiga sama in na polici bi moralo pisati čudovito slovje. Čudovito slovje? To je pa prav gotovo ustrezan izraz. Ja, pa sploh ni to, hvala Bogu, da sem si ga takrat izmislil in ko sem za nazaj razmišljal, kako da sem pomislil na ta izraz, sem ugotovil, da sem zelo prav povedal. Namreč, jezik, v katerem piše, torej kultura jezika, kultura Erosove misli, to je nekaj fascinantnega. Zato je razumljiva vsakomur. Vi ste prebrali knjigo. Ne vem, če ste kdaj pomislili na to, kar vam bom zdaj povedal. Zaradi Erosove osebne ljubezni do slovenskega jezika se je potrudil, kljub temu, da govori o različnih znanstvenih področjih. Če mi dva zdaj govoriva o medicini, recimo, prej ali slej boste ali vi ali jaz bova uporabila kakšen latinski izraz, ki je že v človeku samem. Mi ti ne iščemo več ekvivalenta slovenskega. Eros
ene same samcate tujke ne uporabi na 777 In mislim, da se tukaj skriva ta genialnost, da razumejo prav vsi. Najlepša hvala za tale čudovit klepet. Mi dva ga bova še nadaljevala. Vas pa vsekakor povabim k branju, k doživljanju, moram reči kar eno takemu doživetju. Na naši spletni strani www.klepetokali.si lahko najdete še kaj. Vsekakor pa tudi na Facebooku. Moram reči, da knjiga Psi je zelo, zelo, zelo aktivna. S takimi dobrimi mislimi jaz jih zelo rada preberem vsak dan in vas vabim, da se s tem polepšate in obogatite tudi vi svoj dan. Naj vam uspehe.